Afirmacije, nikoli nisem sama. Na začetku bomo dali namero, ki naj prihaja direktno iz tvojega srca. Namen namere je, da so afirmacije podprte s tvojo srčno voljo za večjo moč. In sicer, ponavljaj za mano. Moja namera je, da če dalje bolj razumem in ozavestim besedilo, sprejmem energijo in začutim, kako v resnici nisem nikoli sama, da sem vedno zaščitena in ljubljena strani energij. Ko sem umirjena, sem v povezavi z dušo. Stanje umirjenosti me navdaja z ljubeznijo. Takrat samo sem. Takrat ni ne časa in ne prostora, temveč samo jaz. Jaz v vsej svoji veličini kot fizično bitje. In jaz v vsej svoji veličini kot energijsko bitje. Vse to sem jaz. Čutim podporo, zaznavam jo. Vse bolj se prepuščam občutku svobode. Ko spuščam kontrolo, so moji prvi občutki neprijetni. Nisem še navajena biti tako sproščena, tako opustiti kontrolo. V tem trenutku si to dovolim. Sem. Tu sem. Obstajam. Povezana z energijami. In občutek imam, kot da lebdim. Sočasno je moje fizično telo tu, v tem prostoru, pa vendar se čedalje bolj zavedam tudi svojega energijskega dela, ki je povezan z dušo, z vsem mojim energijskim vodstvom in stvarnikom. In naredi globok vdih in z izdihom sebi, energijam in stvarniku reci tu sem. Torej globok vdih. Tu sem prisotna. Dovolim si biti in lebdeti. Dovolim si spustiti v tem trenutku vse iz rok. Dovolim si sprejemati to ljubezen, podporo. Dovolim si, da nekdo naredi nekaj zame. In sedaj te povabim, da se osredotočiš na svoje srce, na njegov srčni utrip. Zavedaj se, da je to tvoje srce, tvoja energija. In da energija tvojega srca ustvari veliko srčno energijsko polje, ki je izjemno močno in je stokrat močnejše od energijskega polja uma. Zavedaj se, kako močno energijsko bitje si. Poslušaj svoje srce, naveži stik z njim, vzpostavi energijsko povezavo zavedanja, ker to je res tvoje srce, samo tvoje in bije samo zate. In tvoja naloga kot energijsko bitje je, da čim večkrat in čedalje bolj
deluješ iz srca. In vibracija srca se širi še izven tvojega telesa in polni prostor, v katerem si. In naredi globok vdih in z izdihom se zahvali svojemu srcu, ki tako brezpogojno bije zate. Nasmehni se, kajti nasmeh dvigne takoj vibracijo in izboljša počutje. Začuti hvaležnost, ker je to organ, za katerega ne rabiš ti nič narediti, ampak samo čutiti ga, delovati iz njega. Zaznavaj, čuti. Bodi povezan, povezana. Vedi, da je vse v redu in nič ne zamujaš. In ničesar ti ni treba. Spusti. Spusti ta strah. To prepričanje, da nekaj moraš. Dovoli si v tem trenutku biti sproščena, ker na ta način dobiš informacije. Sprejmaš uvide, sporočila. Kam, v katero smer je zate v tem trenutku najbolje. In ko se tako prepuščaš s tretjim očesom, z energijo, poskušaj pogledati dol in pod tabo je nešteto mrež, ki te varujejo in vedi, da si na varnem. In vedno te energije pričakajo. In vedno so tu ob tebi. Potrditev in podporo mi pošiljajo z vetrom. Čutiš veter? Ga slišiš? S pticami, metulji, peresom in celo kamen lahko spregovori. Energija je vsem in vsak. Z vsem sem povezana in nikoli sama. Vedno so ob meni. Ob slabih trenutkih in ob srečnih. Vedno in povsod. Energije me ljubijo in me imajo neizmerno rade. Jaz se učim sprejemati to in čutiti. Učim se spoznavati, kaj to v resnici zame pomeni. In ravno zato poslušam te afirmacije.